Poglejte ta cute outfit, oblekca, zokenčki, čist v pravem duhu, ki ga jaz zaživim zadnje tedne. Sem se letos odločila, da bom začela pred Božičem. Tak, sredina decembra je bila dejansko po navadi, ko smo mi štartali z okraševanjem. Smrekica smo postavljali na 23. 24. letos. Bo smrekica stala že 1. decembra in tudi okrasila bova z Nino Tom že toliko prej. Božično glasbo se še kar držim nazaj, da začnem poslušati pa božične filme. Ampak res, 1. decembrom, druga Kaja, pač čist božično. Drugače pa, hej, zdravo, jaz sem Kaja. Jaz sem rekla, da se moram usesti dol v tem najbolj cute božičnem outfitu in vam sporočiti, da vlogmas letos bo. Mislim, da ga snemam zdaj četrto leto ali tretje leto zaporedoma. A sem ga snemala vsako leto? Zdaj ne vem, no, ampak sem ga tudi vedno zelo rada gledala. Se mi zdi, da to božično vzdušje te kar potegne noter in to bi jaz letos rada delila z vami. Sem že na Instagramu sporočila, da vlogmas letos bo, da ga snemam. In tudi mogoče malenko sprememb, ki se bodo pojavile. Tako da tudi vam sporočam, tukaj, ki niste na Instagramu ali pa ste mogoče spregledali, da bo Kaja redno objavljala v decembru, tako da me boste lahko res ogromno spremljali. Sem rekla, da vseeno se tukaj še javim za enim takim krajšim videom, da ti malenkost obrazložim, kaj vse se bo dogajalo oziroma kakšne spremembe sem jaz uvedla ali privedla v ta december. Prvo, kar si napiši v koledarček je, da bo prvi video objavljen že 1. decembra, bom štartala že s 1. decembrom. Sprememba, ki pa bo in se bo mogoče razlikovala tistega normalnega vlogmesa, pa je, da video ne bo vsak dan. Torej ne bom jaz snemala iz dneva v dan vloge in potem bodo zvečer ali zgodaj zjutraj objavljeni. Vem, da vi pač nimate toliko časa me gledati in spremljati. Po drugi strani sem jaz ena sama za vsem tem in celotno snemanje in celotno montiranje in objavljanje mi vzame res ogromno časa in ogromno energije in bi rada še pač živela ta božič za sebe. Pa da še imam no kaj časa, potem za Nino tako pride domov, ker da jaz snemam cel dan, pa potem montiram celo paro zvečer, pa mogoče niti ne toliko kvalitetno, kot bi vam jaz rada vsebine predstavila. Po tretji strani pa sem vas tudi na Instagramu malenkost potipala, kaj bi vi radi gledali? Čez bom iskrena. Ogledi mojih videov nasploh v zadnjem mesecu, bom rekla, da dveh mesecih so zelo, zelo padli. In sem se tudi malenkost potožila na Instagramu, ker mi je to res veliko veselje, ker tudi res ogromno enega truda in časa vlagam v ta YouTube, pa mogoče vi vidite to vsebino, pa ne veste, koliko enega časa in dela za tem. In sem pač iskala mogoče neke rešitve, kaj jaz delam narobe, kaj je narobe. In se je pojavilo res ogromno enih razlogov. Prva zadeva je itak primankovanje časa. Jaz vem, da imate ogromno, ogromno dela v šolah. Pa tudi itak nočete viseti cel čas za ekrani, kar jaz čist podpiram. Idite ven, idite na dolge sprehode, idite ven se sprehajati s smi, družite se pač s prijatelji, itak jaz to podpiram. Ampak če pa imaš mogoče kaj več časa, pa res rada spremljaš YouTube, sem ful vesela, no, če pogledaš moj video, ste nasploh YouTube začeli ful manj spremljati in da se zdaj vso vašo pozornost dajete na Instagram in na TikTok, ker tudi tekam, itak ena socialna mreža potem zaostaja za drugimi, pa vseeno še jaz nisem pripravljena pustiti tega YouTube-a, torej prekiniti za snemanjem in pa če res se usmeriti samo na TikTok in Instagram, ker je YouTube vseeno moja največja ljubezen, najbolj uživam ob snemanju in bi mi bilo res, res škoda, da bi zdaj pač nehala, zato ker, ne vem, pa spal več ne spremlja YouTube-a kakorkoli. Sem pa dobila tudi ogromno enih idej in mogoče razlogov, da ste začeli manj spremljati videje, ker mogoče ni več tako vsebina, kako ste bili navajeni. Itak, moje življenje se spreminja. Lockdown je bil zdaj že čez 2 leti in itak ne hodim toliko okoli, tako da vam nisem mogla predstavljati ene res take zanimive potovalne ali raziskovalne vsebine. Preselili smo se narazen s Tjašo in Nikom, kar tudi doprinese, zato ker sem večino časa sama. Tudi Lucy imam, Lucy se ne loči od mene, tako da tudi Kaja ne more ogromno hoditi sama okoli. Pa tudi jaz, kako osebno
oseba sem se spremenila, no in nisem več tista Kaja iz 3 let pa pol, ko je začela snemati, ampak sem pač Kaja 3 leta pa pol kasneje, 24 pa pol letna Kaja, ki je pač ene vsebine, ki jih je prej snemala, ne zanimajo. Sem vseeno se odločila, da bom ta december, torej posvetila res več energije in pozornosti YouTube-u in bom snemala več vsebin, kot ste jih bili recimo zdaj navajeni, pa se vseeno bom usmerila na vsebine, ki vas zanimajo. Ogromno bi vas je pisalo, da vas ful zanimajo vlogi, definitivno vlogi bojo, vlogi nakupovanja za Božič, vlogi okraševanja, itak, to pač more biti, pa pač dnevni vlogi nasploh. Zraven tega pa imam ogromno enih idej, sem se ravno vse zapisala lepo in bojo tudi sledeči videi, take vrste in take vrste in take vrste in take vrste, tako da se mi zdi, da bo december ful pester in se bo za vsakoga najdlo nekaj. Če te ena vsebina ne zanima, bo pa naslednji dan nekaj, kar bo sigurno za tebe. In pa itak bo ful vse božično, imam še par zadev za pripravi, da bo res tak, kot sem si predstavljala. Kaj pa bo še ena novost, kaj sem jo planirala tudi že kar nekaj časa in jo imam že tudi ready. Torej video bo nekje v decembru 16-17, mogoče kakav vsebina več, mogoče kakav vsebina manj in v čisto v vsakem videju te bo čakala nagradna igra. Nagradno igro pripravljam popolnoma sama, jaz večino stvari že imam, sem nekaj časa planirala kaj in kako in kaj bi vam bilo všeč in kaj bi pa želeli dobiti. Jaz bom potem vse paketke poslala iz Londona, tako nekako bi se vam rada res zahvalila za to vašo podporo, da me spremljate, da me gledate, da me podpirate in ja, ker brez vas ne bi bilo dejansko mene. Ful bom vesela, če mi napiše še kakšno idejo od spodaj, kaj bi res ti rad oziroma rada videla. Challenge tudi bojo, tudi videi v dvojicah bodo, tudi Jaša in Nik potem prideta v decembru, tako da bodo tudi skupni videi, tako da brez skrbi to vse prihaja. Ampak mogoče kaka taka sedeča vsebina, kaj bi te zanimalo, imam zapisano, ampak še vseeno lahko malenko spremešam, če bi vas katera druga zadeva pač toliko bolj navdušila. Tako da je to to, jaz ne bom preveč zabluzla, ker mi tudi pravite, da res preveč govorim, ampak taka sem in pač ogromno stvari rada povem na dolgo in široko, tudi v real life-u, tudi pri Ninutu, ko razlagam zgodbe, pač taka sem, no. Ampak no, vlogi bojo zelo manj govoreči. Ok, za to zadevo sem rekla, da ti jo moram predstaviti. Zdi se mi zelo fajn za vse omara polnitelje, za vse tiste, ki imate radi oblačila. Meni se zdi november en tisti fajn čas, ko lahko pač zapravljamo. Itak moraš iti noc pametjo in res kupovati, kaj rabiš. Ampak vseeno zlažim srce malenkost, ker so pa zadeve zdaj res znižene in se ogromno zadev ful na veliko splača. Tudi Shein se v tem trenutku nenormalno splača, ker imajo znižanje tudi po 80%. Stvari so znižene 80%, pa še kodo sem ti uredila, tako da s kodo GE2019 prišparaš še 15% off. Je pa to to, fajn se mejte in se vidimo naslednjič. Ciao!